Dobar večer, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Najmlajši slovenski občini je v 3 letih uspelo počrpati kar nekaj evropskih sredstev. Zdaj upajo, da bodo dobili denar tudi za vodovod za Brdje Praprotnica. Več o tem, pa tudi o ostalih projektih, pa župan občine Mirna Dušan Skerbiš. Lepo pozdravljeni. Dobar večer gledalcem televizije, vaš kanal tudi v mojem imenu. Če najprej mogoče začneva kar s tem vodovodom za Brdje Praprotnica, o razpisu, pri katerem ste kandidirali za evropska sredstva, ste za našo televizijo dejali, da je škodljiv in nekorekten. Zakaj? Ja, to je bil prav čuden razpis Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo, kajti eden od kriterijev tega razpisa je bil čas oddajanja same dokumentacije na razpis in zapisali so, da bodo imeli prednost tiste občine oziroma tisti projekti, ki bodo prišli najprej na ministrstvo oziroma ki bodo oddani na pošto, po domače povedano, takoj po polnoči. In seveda, ker v začetku nismo mogli verjeti, da je tak razpis ministrstvo dalo ven in glede na to, da so se vse občine pripravljale na pravočasno oddajo, smo tudi mi dežurali na bencinski črpalki v Ljubljani in potem 4 sekunde čez polnoč oddali dokumentacijo, ki smo jo skrbno in seveda z veliko truda pripravili na občinski upravi občine Mirna. Pa menite, da ste bili dovolj hitri, 4 sekunde čez polnoči? Ja, poglejte, to seveda, da je 4 sekunde čez polnoči, je za nas izredni čas oddajanja, seveda pa ni lojalen in ni korekten do vseh tistih občin, ki so ravno tako pripravili projekte. Jaz mislim, da bi za take razpise moralo veljati predvsem neko merilo vrednotenja, na osnovi katerega bi lahko Ministrstvo za gospodarsko razvoj in tehnologijo izbralo tisti projekt, ki je za našo družbo med pomembnejšimi. In seveda smatram, da je projekt izgradnje vodovoda in s tem pridobivanje tekoče pitne vode na območju tam, kjer je še ni, izredno pomemben projekt in da si ljudje to tudi zaslužijo, da se jim vodovod tudi izgradi. Kaj pa vključuje ta projekt? Vreden je €500 milijonov? Verjetno za veliko naložbo. Ja, ta projekt vključuje 9 kilometrov vodovodnih cevi, črpališče, vodohram in seveda predvsem je dejstvo to, da bomo s tem vodovodom oskrbeli približno 1000 ljudi z tekočo, kvalitetno, pitno vodo in po ekonomskih pokazateljih je to tista številka, katera se sigurno upravičuje sam projekt. Preden nadaljujeva s drugimi temami, še povabilo gledalkam in gledalcem, če imate za župana kakšno vprašanje v zvezi z občino Mirna, nas pokličite na brezplačno telefonsko številko 080-34-56. Če mogoče ostanava za trenutek še pri vodovodnem omrežju, kako je sicer poskrbljeno za oskrbo s pitno vodo v občini Mirna? Ja, no, v občini Mirna je predvsem vodovodni sistem v oskrbi podjetja Dana, ki oskrbuje približno 60% koristnikov. Potem imamo še vodovodni sistem komunalnega podjetja Trebne, ki pač priteka iz smeri Trebne za nekaj vasi, potem iz smeri Čatež in iz Mokronoga, to oskrbuje komunalno podjetje Trebne in pa imamo še 5 vaških vodovodov. Kako je z ustreznostjo vode v teh vaških vodovodih? V teh vaških vodovodih smo v preteklem letu poskrbeli tudi za klorinatorje, se pravi na občini Mirna smo predvideli nekaj sredstev, na osnovi katerih smo na osnovi razpisa omogočili vsem vaškim vodovodom, da so se oskrbeli z klorinatorji. Seveda pa vodo je težko zagotoviti, kvalitetno pitno vodo je težko zagotoviti samo z klorinatorji. Potrebno bo vsekakor najti ustreznejši drug sistem in mi imamo že izdelan projekt tudi za črpališče Sejnice, kjer bomo preko tega vodovodnega sistema nadomestili 4 vaške vodovode. En vaški vodovod Debenec je zelo kvalitetna pitna voda, tako da tukaj ni potrebe, da bi spreminjali sam sistem oskrbe za pitno vodo. Na enem vaškem vodovodnem sistemu seveda pa bo potrebno najti morda še neke izboljšave pri oskrbi za samo kvaliteto vode.
pomembno področje je tudi odvajanje in čiščenje odpadnih voda. Kako je pa s tem namerni? Ja, namerni odvajanje in čiščenje odpadnih voda imamo podpisano koncesijsko pogodbo z gradbeno z GOP-em, ki skrbi nad čistilno napravo. Seveda pa po zakonu je potreba, da se do leta 2017 uredi to omrežje, kanalizacijsko omrežje po celotni občini, in glede na to, da izgradnja kanalizacijskega sistema ekonomsko ni upravičena, bomo šli v subvencioniranje malih čistilnih naprav. To občani lahko že zaprosijo za subvencioniranje? To nekaj sredstev imamo predvidenih že v letošnjem letu, predvsem za tisto, kar je nujno urediti v letošnjem letu, vse ostalo pa bomo urejali v naslednjih letih. Govorila sva o evropskih sredstvih, dobili ste jih tudi za ureditev podjetniško-industrijske cone namerni. Kdaj bodo dela zaključena in kakšen je v bistvu interes med podjetniki? Dela bodo zaključena letošnjo jesen, to se pravi do konca septembra. V tej podjetniško-industrijski coni smo predvsem uredili v prvi fazi cesto in pločnike. Seveda potrebno bo urediti še parcele, glede na to, da te parcele same ne bodo urejene v prvi fazi, ponudili pa jih bomo v prodajo že sedaj. Potem na občini razmišljamo o tem, da bi z subvencioniranjem omogočili ali pa spodbudili interes podjetnikov za nakup zemljišča in seveda s tem tudi za prihod v podjetniško industrijsko cono, kjer bi lahko našli ti podjetniki svoj proizvodni potencial oziroma kjer bi si lahko izgradili svoje proizvodne prostore in upravljali za svojo dejavnostjo. Pravi, zdaj zaključujete prvo fazo, kaj pa potem druga faza? Drugo fazo bomo videli, kako bo z možnostjo samega razpisa in seveda glede na sam interes podjetnikov oziroma tistih, ki bi želeli graditi v naši poslovno-industrijski coni. Kakšno pa je sicer stanje gospodarstva v občini? V občini Mirna imamo dokaj močne gospodarske organizacije. Mirna je bila vedno znana kot gospodarsko močna krajevna skupnost takrat oziroma gospodarsko močen kraj, kajti v naši občini je 39 gospodarskih organizacij in od tega nekaj zelo močnih in tudi prepoznavnih podjetij, kot so Dana Mirna, potem Tomplast, potem Droga Kolinska, ki deluje v skupini Atlantic Grupe, potem Absat z svojo blagovno znamko Presko, pa Kopo in seveda tudi zelo prepoznaven širšemu slovenskemu prostoru je podjetje Domako z posteljnimi ali ležalnimi sistemi Optimo in še bi lahko naštevali. Vse te gospodarske organizacije so v preteklem letu ustvarile za 40 milijonov evrov čistega prihodka. Poleg tega pa deluje še 90 zasebnih podjetij, ki so ustvarili v preteklem letu 8,5 milijonov evrov čistega prihodka, skupno pa so zaposlovali nekaj manj kot 400 zaposlenih. Za gospodarstvo je pomembna tudi dobra cestna povezava. Avtocesto imate blizu, vendar ta cesta Trebnje-Sevnica, kar nekaj ozkih grl, ena je tudi ta most na Mirni. Kako je z obvoznico? Ja, žal obvoznico načrtujemo na Mirni že od leta 62, to sem enkrat že povedal na tej televiziji, gledalci verjetno vedo, da se na Mirni že dolgo časa pogovarjamo o tej obvoznici in žal do realizacije tega projekta nikakor ne steče. Občina Mirna se je takoj, ko smo postali občina, lotila pridobivanje same dokumentacije. Seveda za samo umestitev te obvoznice v prostor je bilo nujno potrebno sprejeti občinski prostorski načrt in sedaj, ko imamo tega sprejetega, delamo na OPPN-ju, to je na podrobnem občinskem prostorskem načrtu za umestitev same obvoznice v prostor. In ko bomo imeli vse to izdelano, bomo nekako lahko umestili to obvoznico v načrte državnih razvojnih programov. Brez tega seveda ne gre. Žal država nima sedaj denarja, tako da sam OPPN izdeluje občina sama, čeprav bi to morala izvesti država. Seveda na ta način gremo nekako s korakom bližje temu, da bi to obvoznico čim prej dobili, kajti vse gospodarske organizacije so nekako na drugem bregu
reke Mirne in seveda za hitrejši razvoj gospodarstva in tudi boljši razvoj gospodarstva na tem območju je ta obvoznica nujno potrebna, kajti osko grlo zavijanja v podjetniško obrtno cono je prisotno vsak dan, poleg tega pa je osko grlo tudi Mirenski most, kjer se dva tovornjaka nikakor ne morata srečati. Žal pa ugotavljamo, da država nekako ne more urediti tudi košček državne ceste, to je iz smeri Mirne proti Sevnici v razdalji slabih 300 metrov, kjer je cesta resnično v obupnem stanju in kjer je tudi že cestni inšpektor napisal priporočilo državi, da se nujno loti sanacije te ceste. Tudi nezadovoljni občani občine Mirna so napisali protestno pismo na DRSC zaradi tega koščka neurejene ceste. Seveda nekega rezultata ni. Dobili smo negativni odgovor od države, da pač sredstev za to ni, vendar jaz mislim, da so življenja bolj pomembna in da iz varnostnega vidika bi se morali te ceste lotiti. Občina se je kot taka ne sme, ker je to državna cesta in seveda kje bo ali kdaj bo prišla ta cesta na vrsto, ne vemo. Vsekakor pa upamo, da bo prihodno vodstvo ali pa prihodna vlada videla nujo po urejanju državnih cest in da bo namenila nekoliko več sredstev, kajti ni samo slaba cesta na Mirni, ampak večina cest, ki so državne ceste, je slabo urejenih. Kako je pa z občinskimi cestami? Pred enim mesecem je občinski svet potrdil rebalans in s tem več sredstev v bistvu namenil za vzdrževanje teh občinskih cest. V kakšnem stanju so pa te? Tudi te ceste so pač v stanju nekoliko slabšem, nekatere ceste se urejajo. Nekaj več sredstev smo namenili tako za vzdrževanje teh cest, pa tudi za investicije. Predvsem smo slabih 100 tisočakov ali pa dobrih 100 tisočakov skupaj z DDV-jem namenili za investicijsko vlaganje v to cestno infrastrukturo in seveda to je sicer nekaj bomo uredili, predvsem ulic, pa potem tudi nekaj cest v vaseh. Seveda pa, če bi želeli vse ceste urediti, bi potrebovali kar zajeten kupček denarja. S tem rebalansom ste nekaj denarja namenili tudi za urejanje zaraščenih površin. Kje so največje težave in kako jih boste odpravili? Ja, Mirna ima zelo veliko lastnega zemljišča in seveda glede na to, da imamo zelo veliko lastnega zemljišča, moramo vse to zemljišče tudi ustrezno urejati. Da pa bi to urejali, seveda je pa potrebno imeti tudi kosilnice in pa tudi ne nazadnje človeka, ki bo vse to urejal. Prav zaradi tega smo nekoliko več sredstev namenili za urejanje zaraščenih površin v samem kraju Mirna in tudi po vaseh in pripričan sem, da lepo urejen kraj pritegne tudi kakšnega turista in če bomo kraj urejali sproti, tekoče in pa če bodo k temu pristopili tudi občani, potem verjamem, da bo Mirna lepša tako na pogled, kot tudi lepše bomo se počutili v samem kraju. Omenjali ste turiste in prav turizem je ena izmed tistih panog, na katere stavite v celotni Mirenski dolini. Prav iz vaše občine Mirna, pa je prišla pobuda za vzpostavitev mreže postajališč za avtodome. Kako ste si zamislili ta projekt? Ja, ta projekt postajališč za avtodome je pa čisto slučajen, namreč ob lanskoletnem obisku karavanove karavane na Mirni smo razpravljali tudi o možnosti postajališča za avtodome na sami Mirni. Prisoten je bil tudi partner iz Nemčije in seveda izpostavil je interes nemških popotnikov za avtodomi, da bi pač želeli nekoliko daljše bivanje v Sloveniji in da ne bi samo v tranzitu potovali preko Slovenije v južnejše kraje. Seveda, ko smo se o tem pogovarjali, smo najprej govorili o postajališčih v Mirenski dolini, o postajališču na Mirni, Šentrupertu, Mokronogu in v Trebnem. Glede na
na to, da pa ugotavljamo in vsi skupaj smo ugotovili, da je to področje slabo urejeno na področju celotne Slovenije, smo si zamislili projekt takšen, kot ga sedaj tudi peljemo. Želimo vključiti vse slovenske občine v projekt postajališč za avtodome, ki bi bili standardizirani, ki bi bili enotno urejeni, ki bi bili primerni, da jih potem tudi tržimo v enotni mreži po celi Evropi. Ravno danes smo se pogovarjali tudi z neko gospo, ki dela v Podonavski regiji na področju biciklističnih ali kolesarskih poti in padla je tudi ideja, da bi potem, ko bomo to realizirali v Sloveniji, razširili tudi na druge države, kajti popotniki ali tisti turisti, ki potujejo z avtodomi, so popotniki, to niso tisti turisti, ki se uležejo, ampak raziskujejo posamezno območje in ko oni pridejo v določen kraj, oni v kraju ne ležijo, ne počivajo, ampak raziskujejo ta kraj, hodijo v lokale, kjer večerajo ali kosijo, hodijo se ogledovati turistične zanimivosti in seveda vse to plačajo. Namreč izračun kaže, da tak avtodomar porabi približno 50 evrov na dan za usluge v določeni lokalni skupnosti in seveda to je vse prihodek na dolgi rok. To ni zaslužek takoj. In če bomo uspeli v Sloveniji zadržati 10% tistih popotnikov, ki potujejo preko Slovenije na Hrvaško in v Grčijo in še kam drugam, potem mislim, da bo projekt zaživel in da bo tudi uspel, kajti na ta način bomo ne samo zadržali nekaj sredstev v Sloveniji, ampak omogočili tudi kakšno novo delovno mesto in seveda to je naš cilj. Kje pa namerni bi vzpostavili takšno postajališče? Ja, to postajališče bi namerni postavili pod Mirenskim gradom, to je v bližini oziroma v neposredni bližini Mirenskega Bajerja, ki je sedaj še ribnik. V prihodnosti načrtujemo, da bi ta ribnik spremenili nazaj v naravno kopališče, nekoliko bi ga zmanjšali, zraven bi uredili še potem manjši kemp in pa potem tudi prostor za taborenje in seveda želja je, da v ta košček naše prelepe Mirne pripeljemo seveda čim večje število turistov in da omogočimo tudi lepo izletniško druženje vsem tistim, ki si želijo kopanja v naravnem objektu, v naravnem kopališču in seveda uživati v naravi. Kako ste si sicer začrtali te smernice razvoja turizma v občini? Ja, načrt razvoja turizma seveda je dolgoročen. Turizma se ne moremo iti čez noč in zato seveda želimo oziroma se nekako povezujemo tudi v Mirenski dolini z občinama Šentrupert, Mokronog, pa tudi z občino Trebne in skupaj že ustanavljamo turistično-informacijski center, ki bo v začetku deloval v Šentrupertu. Potem imamo tudi skupni plan, da se prijavimo na evropska sredstva za razvoj turizma v Mirenski dolini in vsaka občina je prijavila tudi del svojega projekta, ki bi bil celovit in enoten za samo prijavo. Kako pa je z razglednim stolpom na Debencu? Ja, tudi razgledni stolp na Debencu so naše sanje, namreč razgledni stolp na Debencu je že bil. Tukaj smo formirali skupino posameznikov, ki so zainteresirani, da bi se ta stolp postavil. Izbranih imamo že nekaj idejnih zasnov in seveda komisija se bo odločila za tisto, ki bo najprimernejša in tudi cenovno jo bo možno izpeljati. In prepričan sem, da bo komisija to delo odgovorno upravila in da bomo v prihodnjih mesecih prišli do tiste prave ideje in seveda moramo pač pridobiti potem še vse ostale dokumente, da bomo ta stolp potem tudi dejansko lahko postavili oziroma realizirali sam projekt. Tudi za turizem so pomembne površine za šport in rekreacijo. Recimo lani ste uspeli pridobiti evropska sredstva za ureditev trim steze. Kako je zdaj po skoraj enem letu zaživela?
Ja, trim steza je odlično funkcionira, na trim stezi vsakodnevno lahko srečujete ogromno ne samo mirenčanov, ampak tudi občanov ali pa tistih, ki si želijo trimčkati iz drugih občin in seveda vsi uživajo v lepoti tega območja. No, lahko rečem, da nismo pridobili samo lansko leto sredstva za trim stezo, pridobili smo tudi sredstva za ureditev športnega parka in prav sedaj se zaključuje razpis za športni park, kjer bomo uredili tenis igrišče, preplastili košarkaško igrišče in uredili še eno otroško igrišče. Namreč potrebno je poskrbeti tudi za kvalitetno bivanje občanov in seveda tisti, ki bodo v našem kraju videli izziv, se bodo lažje odločili tudi za nakup parcel na Rojah 4, ker smo ravno pred kratkim šli v spremembo zazidalnega načrta. In sedaj gremo tudi v prodajo teh zemljišč. Ko govoriva o športu, ne moreva mimo dogodka, ki bo ta konec tedna, če se ne motim, Mirna v gibanju. Kaj vse se bo dogajalo? Ja, Mirna v gibanju bo v soboto in organizatorji so razpisali tekmovanja v košarki, v igri trojk in pa seveda v malem nogometu. Poleg tega bo v soboto tudi tekmovanje za gasilski pokal, za pokal občine Mirna. In pa v jeseni, 6. septembra, bo še dobrodelni tek po trim stezi, tako imenovan Trimigo. No, še nekaj aktivnosti imamo na Mirni v soboto, 5. julija, bo tudi srečanje borcev in simpatizerjev narodno-osvobodilne borbe na Debencu in seveda vsi tisti, ki poznajo te dogodke, so vabljeni, da se na te dogodke tudi pridejo oziroma da se jih udeležijo. Prej ste že omenjali stanovansko gradnjo na Mirni. Kako je zdaj s tem, se pravi, kdaj bodo potem lahko začeli recimo na Rojah 4 ljudje graditi hiše? Ja, na jesen bomo šli v razpis za urejanje pločnika in ceste v tej zazidalni coni in prepričan sem, da lahko tisti, ki so že kupili, namreč 4 parcele so že prodane, lahko že pridobivajo ustrezno dokumentacijo za izgradno hiš. 13 parcel je še na razpolago in upam seveda, da jih bomo v čim krajšem času prodali in s tem pridobili nove občane. Jeseni so lokalne volitve, za vami bo prvi mandat. Kako ga ocenjujete, kaj ga je najbolj zaznamovalo? Ja, predvsem to, da smo začeli z novo občino, namreč bilo je potrebno urediti vrsto papirjev, da smo lahko normalno začeli z funkcioniranjem. Seveda postaviti smo morali tudi občinsko upravo in pa urediti si prostore za delovanje. In prvi mandat je najtežji mandat in ko se enkrat navadiš, potem vidiš, kaj je potrebno v drugem mandatu še postoriti in seveda upam, da bom pri občanih dobil podporo še za en mandat, tako da, če mi mislite to vprašati, ali bom kandidiral, naj vam kar takoj povem, da bom kandidiral, kajti tisto, kar smo si zadali, da postorimo v teh 4 letih, se žal ni dalo, kajti niso bila 4, bilo sa 3,5 leta in upam, da bomo v nadaljnih 4 letih naredili še vse tisto, kar načrtujemo. Kaj pa je tisto najpomembnejše, kar je še ostalo potem za prihodna leta? Vsekakor vodooskrba, tam, kjer pač še ni dovolj kvalitetno urejena in pa potem urejenje ali pa delo na področju gospodarstva in s tem odpiranje novih delovnih mest. Omenjali ste, da je prvi mandat najtežji. Kako pa ocenjujete delo na eni strani občinske uprave in na drugi strani občinskega sveta? Jaz mislim, da tako občinska uprava kot občinski svet opravljajo svoje delo korektno, kvalitetno in seveda z vso mero odgovornosti in tukaj mislim, da je tako na eni strani kot na drugi strani bilo opravljeno izjemno delo. Prej so že govorila o tem, kaj vse se dogaja na Mirni. Eno izmed prizorišč dogajanja je tudi dom Partizan Mirna. Kako poteka urejanje tega doma? Ja, mi urejamo ta dom postopoma, namreč velikih sredstev za vlaganje nimamo in zato pač urejamo korak po korak. V preteklem letu smo uredili dvorano,
Sedaj urejamo prostore v prizidku, prihodnje leto bo potrebno zamenjati streho, potem še urediti fasado in seveda nekaj na okolici. In jaz sem prepričan, da v roku 4 let bo ta dom Partizan zasijal v vsem svojem sijaju. Najlepša hvala za obisk v našem studiu. Žal so prišla že do konca oddaja. Tako hitro. Tudi hvala za vsa pojasnila. Ja, tudi vam hvala lepa. Bi pa na koncu izkoristil samo še to priložnost, da bi čestital našim olimpikama, Evi Logar in Maji Vtič, ki so zastopale mirno na olimpijskih igrah in seveda v svetovnem pokalu. In seveda, da bi čestital tudi badmintonskemu klubu Mirna, ki je osvojil naslov državnega prvaka v članski kategoriji in za nameček še 3. mesto. V članski kategoriji. Pa tudi Društvo upokojencev Mirna, ki so zmagali na 39 športnih igrah upokojencev Dolenjske, Bele krajine in Kočevja. Tem čestitkam se pridružujemo tudi mi, sicer pa, drage gledalke, dragi gledalci, hvala za pozornost in ostanite še naprej v naši družbi.